Na današnji novinarski konferenci. Vem, da komaj čakate podatke o četrtletni gospodarski rasti, ampak bomo vseeno še ene par drugih podatkov vam postregali. Zelo na kratko o inflaciji, ne moremo pa mimo prenočitev pravzaprav o turističnem obisku Slovenije, zato tudi najnovejši podatki iz julija. Mogoče na konec pa za posladek ali pa kakorkoli jemljete, jutri je prvi šolski dan, pa smo pripravili nekaj zanimivih informacij tudi za področja osnovnošolskega in srednješolskega izobraževanja. Če gremo, sem rekla zelo na kratko na inflacijo. V avgustu so se cene življenjskih potrebščin glede na lanski avgust, to se pravi v enem letu, povišale za 1,2%. K tej inflaciji letni so največ prispevale više cene naftnih derivatov, 0,4 odstotne točke. Saj so se tekoča goriva povečala za dobrih 9%, dizelsko gorivo za skoraj 8%, bencin za 6%. Poleg tega je na inflacijo so vplivale tudi više cene tobaka, tobak se je povišal kar za 4,8%. Na drugi strani je to letno inflacijo so nižale nižje cene rabljenih avtomobilov, ti so se pocenili za dobrih 10% v enem letu. Tudi na mesečni ravni smo zabeležili malenkostno inflacijo 0,1%. Predvsem so k temu prispevale višje cene pogonskih goriv, počitniških paketov, raznovrstnega blaga in storitev. Vsaka od teh skupin je prispevala 0,1 odstotne točke k inflaciji. Pričakovano bi rekla sezonski vpliv, seveda je to mesečno inflacijo so nižale nižje cene sadja, ki se je pocenilo za 4% na mesečni ravni in pa obutev tudi za skoraj 4%. Kot bi rekla, lahko ugotavljamo v primerjavi z Evropo, lahko rečemo, da se v Sloveniji cene gibljajo zelo podobno tam nekje v povprečju. Sem rekla, da pač veliko je v medijih tudi o turizmu, ali je rekordno ali ni rekordno, zato tudi nekaj podatkov z tega področja. Res je rekordno, v juliju smo zabeležili 672.439 prihodov turistov. Ti so opravili skupaj 1.864.000 prenočitev. To pomeni 13% več kot lani v juliju lanskem. K temu seveda so največ prispevale večje prenočitve tujih turistov. Prenočitve tujih turistov so se namreč povečale kar za 16% v enem letu, medtem ko domačih turistov pa 6%. Da dobimo občutek, tuji turisti opravijo 72% vseh prenočitev ali 1.339.000 v enem mesecu v juliju, medtem ko domači pa 28%, 525.000 prenočitev. Zdaj največ, če pogledamo v Sloveniji, prenočitev je največ v gorskih občinah bilo v juliju 32%, v obmorskih 24%, v zdraviliških 21%, v Ljubljani pa 11%. Največ se je število prenočitev povečalo ravno v gorskih občinah in sicer kar za 20% med ostalimi obmorskimi, zdraviliškimi in v Ljubljani se je pa povečalo število prenočitev za manj kot 10%. Zdaj mogoče vedno slišimo okrog tega, da je to že preveč turistov. Samo za zanimivost, če preračunamo v juliju 1.364.000 prenočitev, jih lahko pride na dan, to se pravi povprečno na dan 60.000 prenočitev v Sloveniji. Zdaj, če rečemo, da jih je skoraj tretjina v gorskih občinah, to pomeni okrog 20.000 v gorskih občinah in recimo malo več kot 6.000 v Ljubljani, ampak to je povprečno na dan, je to zavisi potem, zelo lahko varira po dnevih in pa tudi v določenih urah. Moramo prišteti seveda, to bomo imeli tudi kasnejše podatke, še enodnevne turiste in mogoče tudi
mogoče domačine, ki obiščemo tudi center Ljubljane ali pa druge naše znamenitosti. Samo za občutek, ne, približno povprečno na dan 60 tisoč prenočitev v Sloveniji v juliju. Sicer je največ prenočitev v hotelih, ne, okrog 45%, potem četrtina v kempih in potem v ostalih prenočitvah še ostala četrtina. Ampak v kampih je bilo največje povečanje prenočitev in sicer kar za 24%, skoraj isto 23% tudi v zasebnih sobah, apartmajih in pa hišah. V hotelih pa recimo samo 6%. Seveda to je tudi pogojeno z hotelskimi kapacitetami in tako naprej. Če pogledamo, od kje prihajajo tuji turisti, največ iz Nemčije. Ti so opravili dobrih 11% prenočitev v juliju. Sledijo Nizozemci 10%, Italijani, Belgijci, Avstrijci okrog 7%. Iz Češke republike okrog 6%, potem pa ostalih 50% iz raznih drugih držav. Seveda, mal pogledamo, kje je največ povečanje, iz katere države. Kitajcev je bilo v juliju iz Kitajske, no, prenočitev 45% več kot lani. Vendar te še vedno beležimo v skupaj manj kot 1% vseh prenočitev v Sloveniji. Precej veliko povečanje prenočitev je tudi tokrat iz Rusije. Lani je bilo malo zmanjšanje, letos pa spet povečanje za 26%. Mogoče kot zanimivost je pa zmanjšanje prenočitev iz Izraela za 21%. Zdaj vse te, mogoče še več zanimivih podatkov bomo objavili v septembru, ker je septembra svetovni dan turizma in mi bomo tudi objavili eno posebno objavo, tam bo veliko več, mogoče še kakšnih drugih vidikov turizma osvetljenih, to se pravi 20. septembra, ena posebna objava, kasneje pa še tudi ena brošura, kjer je sploh turizem iz različnih vidikov, tako da bo na razpolago še marsikaj. Zaenkrat tole z moje strani, zdaj pa tako, kot sem rekla, največ vas zanima, kaj je bilo za gospodarsko rastjo in sodelavko Romano, prosim. Lepo pozdravljeni. Bruto domači proizvod je bil v drugem četrtletju letos, glede na drugo četrtletje lanskega leta, višji za 4,4%. V prvi polovici letošnjega leta se je glede na prvo polovico lanskega leta povečal za 4,7%. Glede na prvo polovico leta 2008 je bil bruto domači proizvod višji za dobrega 0,5%. Kar pomeni, da je po 8,5 letih slovensko gospodarstvo preseglo predkrizno raven. In še, da so zanirani podatki, bruto domači proizvod prilagojen za vplive sezone in koledarja je bil v drugem četrtletju, glede na isto četrtletje lani, višji za 5,2%. Glede na prejšnje četrtletje pa je bil višji za 1,1%. V drugem četrtletju letos torej znova beležimo visoko gospodarsko rast, v primerjavi s prvim četrtletjem pa je ta nekoliko bolj zmerna. Zmernejšo rast opažamo v večini komponent bruto domačega proizvoda. Poleg zunanjega povpraševanja že več kot 2 leti k rasti bruto domačega proizvoda pozitivno prispeva tudi domače trošenje. To se je v drugem četrtletju povečalo za 3,7%, kar je nekoliko manj kot v prvem četrtletju, ko se je povečalo za 5,6%. Izvoz se je v drugem četrtletju povečal za 8,3%, uvoz pa za 7,9%. Povečanje uvoza in izvoza blaga je bilo podobno. Izvoz blaga se je povečal za 8,1%, uvoz pa za 8%. Medtem, ko je bila razlika v rasti izvoza in uvoza storitev večja. Izvoz storitev se je povečal za 9,4%, uvoz
storitev pa za 7,4%. Tako po dveh četrtletjih je bila rast izvoza znova višja od rasti uvoza, kar je prispevalo k visokem zunanje trgovinskem presežku. Najpomembnejši komponenti domačega trošanja sta zasebna potrošnja in bruto investicije v osnovna sredstva. Zasebna potrošnja se je povečala za 3,2%. Izdatki gospodinjstev za vse vrste nakupov blaga in storitev še vedno naraščajo, vendar v nekoliko manjši meri kot v prvem četrtletju. Izjema so nakupi trajnih dobrin, ki še vedno naraščajo po okoli 10-odstotni stopnji. Bruto investicije v osnovne sredstva so se povečale za 7,9%. K temu sta pozitivno prispevali tako investicije v gradbene objekte in investicije v stroje in opremo. Enako kot v prejšnjem četrtletju so se bolj izrazito povečale investicije v nestanovanske zgradbe, in sicer za 15%, investicije v stanovanske zgradbe pa za okoli 5%. Investicije v stroje in opremo so se povečale za 6,8%, od tega so se nekoliko bolj povečale investicije v transportno opremo za 8,3%, investicije v drugo opremo in stroje pa za 6,1%. Skupna zaposlenost je v drugem četrtletju znašala 983 tisoč oseb, kar je približno 27 tisoč oseb več kot v istem četrtletju lanskega leta. Največ oseb se je zaposlilo v predelovalnih dejavnostih in v drugih raznovrstnih poslovnih dejavnostih, kamor štejemo tudi agencijske delavce. Samo v teh dveh dejavnostih skupaj se je zaposlilo na novo več kot 10 tisoč oseb. Veliko oseb se je zaposlilo tudi v dejavnosti trgovine in prometa. Danes objavljamo tudi prvo letno oceno bruto domačega proizvoda za leto 2016 in revidirane podatke za obdobje leta 2012 do leta 2015. Ocena za leto 2016 je večja od prve ocene, ki je temeljila na četrtletnih podatkih in je bila objavljena na koncu februarja. Bruto domači proizvod je torej po letni oceni znašal 40 milijard 418 milijonov evrov, glede na leto 2015 pa se je realno povečal za 3,1%, kar je za 0,6% več, kot je bil prvotno ocenjen. Toliko, hvala. Če je že kakšno vprašanje zdaj glede naših gospodarskih tem, mogoče lahko, sicer pa na koncu. Potem pa kar k naši zadnji temi, prav tako aktualni, glede na to, da je jutri prvi šolski dan. Predstavili vam bomo osnovnošolsko in srednješolsko izobraževanje v Sloveniji. Preden pa predstavimo zadnje podatke, pa najprej predstavljamo, kako je bilo v osnovnih šolah v Sloveniji pred 60 leti, to se pravi leto 1957. Takrat je bila izvedena ena zelo zanimiva raziskava v takratni Ljudski republiki Sloveniji, kjer so anketirali učence od 1. do 4. razreda s pomočjo staršev in učencev. Zdaj primerljivih podatkov za današnji čas žal nimamo, vendar menimo, da so ti podatki dovolj zgovorni in dobro predstavljajo takratne razmere v šolah in v družbi. Če najprej pogledamo nekaj življenjskih razmer, v letu 1957 je skoraj polovica anketiranih učencev prihajala iz družin, ki so štele 6 ali več članov. Več kot 2/3 mater je bilo gospodin in 63% učencev je skupaj z družino živelo v stanovanjih, ki so imela elektriko in vodo. Zdaj v mestih je bil delež takih stanovanj precej višji, in sicer 95%. Če pogledamo spalne razmere, je le 7% učencev spalo v svoji sobi in le 44% je imelo za spanje svojo posteljo ali kavč. Na podeželju je bilo po zimi okoli 80% učencev primerno oblečenih in obutih. V mestu je bil spet delež takih učencev precej višji, tam so bili primerno oblečeni in obuti skoraj vsi. Po leti pa je 2/3 dečkov in polovica deklic hodilo bosih.
Tretjina učencev je dnevno uživala meso, mleko in sadje, 8% učencev od 1. do 4. razreda pa so že redno uživali alkoholne pijače. Šolski dan oziroma pouk je potekal v dveh izmenah, v dopoldanski in popoldanski, ki sta se izmenjavali na dva tedna. V času dopoldanske izmene je večina učencev, 80%, vstajalo med 5.45 in 7.15. 5% pa jih je vstajalo že pred 5.45. Dve tretjini učencev je imelo vse šolske potrebščine, 30% pa le najnujnejše. Šolski predmetnik takrat je v prvem in drugem razredu obsegal slovenščino, računstvo, risanje, petje in telovadbo, v tretjem in četrtem razredu pa so poleg teh predmetov dobili še zemljepis, zgodovino, prirodopis in ročno delo. Največ dečkov si je želelo postati šofer, največ deklic pa šivilja. V prvem razredu dobra polovica otrok še ni znala brati, v četrtem razredu pa se je ta delež zmanjšal na 17%. Med nebravci je bilo sicer več dečkov kot deklic, najljubše knjige za otroke, to sta pa bili Sneguljčica in Ciciban. Če pogledamo še prosti čas, malo več kot polovica otrok je morala doma opravljati lahka dela, 15% pa težka dela. Med lahkimi deli so prevladovala gospodinska dela in paša, med težkimi pa poljsko in gozdno delo. Povprečno so pa učenci za opravljanje domačih del porabili 2 ure na dan. Pri športnem udejstvovanju učencev od 1. do 4. razreda jih je največ, slaba polovica, znala voziti kolo. Petina otrok je znala plavati, več kot tretjina pa jih je znala smučati. V 4. razredu je znalo smučati že 3/4 dečkov in 1/5 deklic. Mogoče je to tudi zanimivo v primerjavi z današnjim časom, da je bila le 1/3 učencev poleti na počitnicah zunaj svojega domačega kraja. Od otrok iz mesta jih je bilo sicer takih 3/4. Na počitnicah ob morju je bilo pa le 10% vseh učencev. 1/5 otrok se še ni nikoli peljala z avtom in prav tako 1/5 še nikoli z vlakom. Pa če gremo naprej na današnji čas. Jutri bo šolski prag prestopilo malo manj kot 22.000 prvošolk in prvošolcev, kar je nekaj manj kot v lanskem letu. V lanskem šolskem letu se je v prvi razred upisala največja generacija v zadnjih 10 letih, ki je štela 22.276 otrok. Sicer so bile pa največje generacije prvošolcev sredi 80 let in te so štele več kot 30.000 učencev. V prihodnjih letih sicer pričakujemo postopen upad vpisa v prvi razred, številka novorojenih je iz leta v leto manjša, to je pa posledica tega, da se v zadnjih letih zmanjšujejo generacije žensk v reproduktivni dobi. To so ženske stare od 15 do 49 let. Če pogledamo samo za lansko leto, je od začetka do konca leta se število žensk med 15 in 49 letom zmanjšalo za skoraj 7.000, med temi za 4.000 tistih, ki so v najbolj reproduktivni dobi, to so stare med 25 in 34 let. Tudi v letošnjem prvem četrtletju smo že zaznali niže število rojstev in sicer jih je bilo 200 manj kot v istem obdobju leta 2016. V osnovno šolo v Sloveniji vstopajo otroci pri 6 letih, če dalje opaznejši pa je trend tako imenovanega odloženega vpisa v šolo. In pred 5 leti je bilo med prvošolci 5% 7-letnikov, v šolskem letu 2016-2017 pa je bilo 7-letnikov med prvošolci že 8%. Pa še nekaj značilnosti lanskega šolskega leta, za to šolsko leto imamo seveda več podatkov. V lanskem šolskem letu je bilo v osnovnošolsko izobraževanje vpisanih 177.000 otrok in to je bilo, če pogledamo, povprečno na oddelek, skoraj 19 učencev na oddelek, kar je manj kot eno šolsko leto nazaj. Se pa vrednosti tega kazalnika po posameznih regijah precej razlikujejo od slovenskega povprečja in najnižje število otrok v oddelkih so imele osnovne šole v Koroški, najvišje pa osnovne šole v osrednje slovenski statistični regiji. Pa še nekaj trendov, ki smo jih opazili tudi pri osnovnošolskem izobraževanju in tudi zanimivosti. Lansko šolsko leto je razred ponavljalo malo več kot 1500 učencev,
kar predstavlja skoraj 100% vseh učencev. Nekak splošna značilnost je, da največ učencev vedno ponavlja 6. razred, sledita pa 8. in 7. razred. Najmanj učencev pa ponovadi ponavlja 9. razred. Opažamo tudi povečano število učencev s posebnimi potrebami, ki se izobražujejo po rednem osnovnošolskem programu, imajo pa dodatno strokovno pomoč. In od šolskega leta 2005-2006 se je število takih učencev podvojilo in jih je trenutno 6% od vseh. Povečuje se tudi vpis prvošolcev v zasebne šole, in sicer v zadnjem desetletju iz 240 na 1370. Še nekaj osnovnih podatkov za srednje šole. Lanska generacija srednješolcev je bila najmanjša v zadnjih 10 letih in tudi letošnja ne bo nič večja. Predvidevamo pa, da se bo v naslednjih letih število dijakov znova povečevalo, glede na to, da so trenutno v osnovnih šolah močne generacije. Že od leta 2010 je število dijakov na prebivalca najvišje v Koroški statistični regiji, najnižje pa v Obalno-Kraški. V srednješolsko izobraževanje je vključenih 91% mladih med 15. in 18. letom starosti, oziroma 95%, če upoštevamo tudi tiste, ki so vključeni v srednješolsko izobraževanje za odrasle. Če pogledamo po vrstah izobraževanja, jih je v srednjo splošno izobraževanje vpisanih 36% in med njimi je 60% deklet. V srednje tehniško in strokovno izobraževanje je vključenih 46% vseh dijakov, med njimi je približno polovica deklet. V nižjem in srednjem poklicnem izobraževanju pa je 18% dijakov, med njimi pa je samo 30% deklet. V zadnjih letih pa opažamo povečevanje zanimanja za poklicne in strokovne programe, na drugi strani pa se zmanjšuje delež gimnazijcev. To bi bilo glede šolstva. Če je kakšno vprašanje mogoče. Okay, hvala. S tem zaključujemo. Da vas povabim še na naslednjo novinarsko 29. septembra, kjer bomo predstavili nove podatke o primankljaju in dolgu države. Tako da danes pa še lep dan, zadnji avgustovski dan, topu dan. Nasvidenje.